Namen tega vsakdanjega kruha je, da se prebere v mesecu februarju 2023. Čeprav ne bo nič narobe, če ga boste prebrali na kakšen drug dan, mesec ali leto. Saj je Božja beseda vedno živa in učinkovita. Ker je 27. dan v mesecu februarju, je današnji vsakdanji kruh, ki ga pišem, zame zelo pomemben, saj praznujem rojstni dan. In to je moj način, da se zahvalim Bogu za vse čudeže, ki jih je naredil v mojem življenju. Moja molitev za vas, ki to berete, je, da boste intenzivno živeli njegovo življenje. Molim, da ozdravitev, obnova in sreča, ki sem jih našla v Jezusu, na še močnejši način pridejo v vaše življenje in dom. Naj vas Bog blagoslovi. Zaradi tega poklekam pred očeta, od katerega vsaka družina v nebesih in na zemlji prejme svoje pravo ime. In prosim Boga, da vam bo iz bogatstva njegove slave in s pomočjo svojega duha dal moči, da ste duhovno krepki. Prav tako prosim, da s pomočjo vere Kristus živi v vaših srcih in molim, da boste imeli korenine in temelje v ljubezni. Tako boste skupaj z vsem Božjim ljudstvom razumeli Kristusovo ljubezen v vsej njeni obsežnosti, dolžini, višini in globini. Čeprav ga je nemogoče poznati v celoti, molim, da ga spoznate, da bi Bog lahko popolnoma napolnil tvojo bit s tvojo naravo. Efežanom 3:14-19. Misel. Samo skozi Jezusovo ljubezen lahko spoznamo Božjo ljubezen. Božja ljubezen do človeka je tako izjemna, da je predal svojega sina, da bi mi bili rešeni. Kristusova ljubezen do človeka ga je spodbujala, da nadaljuje do konca in da svojo kri za našo odrešitev. Ta ljubezen je pregloboka, da bi jo lahko razumeli svojim umom. Ta ljubezen nas vodi le po njegovem duhu. Zato moramo moliti, da nam bo Bog dal resnično spoznati Jezusa. Ne da le slišimo govoriti o njem, ampak da hodimo in živimo z njim. Prav v tej intimi se naša narava preoblikuje in lahko izkusimo to ljubezen, ki je nobena beseda ne more opisati. In potem, ko jo doživimo, ne bomo nikoli več znali živeti brez nje. Molitev. Ljubljeni Jezus, hvala za tolikšno ljubezen. Hvala, ker si me ljubil prvi. Hvala za tvojo besedo, za tvojega duha, za tvoje žrtvovanje, za zvestobo in za družino v veri, ki si mi jo dal. Molim, da bi vsi prejeli večje razodetje te ljubezni, ki preobraža, in da bi mnogi prejeli odrešenje v tebi. Želim več intime s tabo. Želim te globlje spoznati in živeti, da s svojim življenjem poveličujem tvoje ime. Blagoslovi moje brate, tvojo cirkev in daj nam večkrat čutiti tvojo čudovito prisotnost. Ljubim te, ker si me ti ljubil prvi. Hvala, Jezus. Amen.